Pozdravljeni! Pokazala vam bom, kako se naštrika pulover iz enega dela in se nič ne šiva. Za izdelavo lahko uporabite garn, svilo, volno, angoro. Jaz sem se odločila za 100% bombaž in sicer ostanke, ki so mi ostale od prejšnjega štrikanja. Za štrikanje sem uporabila 5 pletilk, sicer samo za okrog vratu, potem sem pa uporabila okrogle pletilke številka 4. Za lažje razumevanje sem vam pripravila skico. Začnete na 5 igle, po 30 zank na vsako iglo, naredite 3 vrstice in potem razdelite 28, 28, 28, 28, vmes pa 4-krat po 2 zanke. Kot sem pokazala na skici, vam pokažem še na puloverju. 28 zank, 28 zank, 2 zanke, 2 zanke, 28 in 28 in 2 zanke. 2 vrstici do 3, odvisno, kolikor želite, naredite brez dodajanja navadno vzorec, ki ga izberete. Potem zraven teh 2 dodajamo vsaki drugi vrstici po 1 zanko. Zraven te 2 zanke grejo skozi naravnost. 4 dele, 1, 2, 3, 4. Nato začnemo dodajati po 1 zanko na vseh 4 delih in sicer ob teh 2, takoj zraven teh 2, po 1 zanko dodajamo, kakor je razvidno iz skice. Te 2 zanke grejo pa skozi enako desne zanke. Po približno 5 cm naštrikanega iz teh igel prestavim na okrogle igle. Ko dodajam zanke, se mi zmeraj povečuje število zank. Tako štrikam skozi enako, dokler ne naberem 200 zank. To je tukaj. Tukaj. Tole 50, 50, 50, 50, plus 2, 2, 2. To se pravi 208 zank. Za nadaljevanje bomo potrebovali to skico. Ko sem nabrala 200 zank, razdelimo za sprednji del, zadnji del, rokave. Naredimo tako, da 28 zank vzamemo in 22. Te zanke skupaj s temi odzadji dam na eno stran. Te zanke skupaj s temi odzadji na drugo stran. Rokave pa naredim posebej. To se pravi, ta del mora biti skupaj, ta del in ta del mora biti skupaj. Ko smo tukaj in tukaj nabrali, takole, štrikamo naprej s tem, da tukaj jemljemo po 1 dol, tukaj pa po 1 dodajamo vsaki drugi vrstici, dokler se nam ne poravna. Enako naredimo tudi na drugi strani. Ko naredimo na drugi strani, se nam avtomatično in lepo pulover poravna. Potem gremo na rokave. Rokave naredimo tako, da na zgornji strani dodajamo vsaki drugi vrstici po 1 z obe strani,
Na spodnji strani pa vsaki drugi vrstici jemljemo dol po eno na obe strani, tako dolgo, dokler se nam ne poravna. Rokave pustite lahko naravnost ali pa naredite patent. Vse po želji. Tudi spodaj se lahko odločite za patent. Jaz sem se odločila brez patenta. Priporočam vam, da pri izdelavi uporabljate skice, kajti hitro se lahko zmotite, če jih ne boste uporabljali.